Lep pozdrav v tem sončnem dnevu vsem vam. Vidim, da smo vsi dobre volje in mislim, da bomo s tako voljo tudi zapustili stično in to voljo prenesli tudi v svoje okolje. Glede, večinoma smo tukaj tisti, ki spoštujemo krščanske vrednote in smo, se imamo za kristijane. Vsi poznamo dekalog 10 božjih zapovedi, to so nas učili že pri veruku in tako dalje. Pa ste pomislili, da so tam samo 3 zapovedi take, ki se nanašajo na naš odnos do Boga. Na moj odnos do Boga. Vse ostale, 7 zapovedi se pa nanašajo na naše medsebojne odnose. Na naše medsebojne odnose. In zaradi tega so te vrednote, ki so zapisane že 2500 let, ampak seveda zapisane so bile že kasneje, kot so bile uveljavljene, ne? Ko so bile že v judovski tradiciji prisotne. Te vrednote pravzaprav konstituirajo človeško družbo, da je humana. Na teh vrednotah stoji Evropa. Na teh vrednotah stoji tudi tista Slovenija, ki jo mi želimo imeti in izhaja od brežinskih spomenikov, Trubarja in tako dalje. In če v teh vrednotah oziroma v teh pravilih piše ne laži, pomeni, da bomo mi govorili resnico in preganjali laž, medijsko laž, laž, v tisto laž, v kateri danes se Slovenija pravzaprav pogreza in živi. Če je rečeno ne kradi, bomo mi preganjali to krajo in tudi s prstom sposobni pokazati na tiste, ki so nam pokradli državo preko bank. Ne ubijaj. Ne ubijaj, mi vemo, da danes morda v tem trenutku ni več tako, kot je bilo pred nekaj desetletji, ko se je ubijalo z orožjem. Ubija se z besedo, ubija se z lažjo. Medijski umori so na dnevnem redu. Torej, brez teh pravil skupnega življenja ni normalne, humane, evropske, človeške družbe. In tega se mi zavedamo. Zaradi tega mora vsaka politična stranka, to je moje prepričanje, vsaka politična stranka, vrednotiti ta razmerja, te vrednote, se jih zavedati in jih vnašati v svoj politični program. Morda ni potrebno, da se jih vnaša pod imenom krščanske vrednote. Saj so te vrednote postale že obče človeške v Evropi, seveda v zahodnem civilizacijskem svetu, kot neka vrednota, na katerih temelji družbeni red. Pa vendar mislim in sem zelo vesel, da je Slovenska demokratska stranka sedaj zopet na tem, da oživi krščanski forum in da poleg vseh forumov, ki jih imamo, interesnih združenj, ne samo recimo ekološki forum, kjer se spoštljivo obnašamo do zakonitosti narave, do zahtev narave, ampak tudi potrebujemo krščanski forum, da bo opozarjal na naše spoštovanje do tistih najglobljih človeških vrednot in jih bomo znali tudi udejaniti v svoje politične programe. Ni naša naloga, da kot misionari govorimo o Božjem izvoru teh vrednot in o absolutni avtoriteti teh vrednot, o absolutni veljavnosti. Ne. Mi moramo pokazati nadaljni razvoj od vrednot do ljudi, do družbe, ki jo želimo kot politična stranka tudi sooblikovati. Torej, lep dan in še enkrat vesel sem oživitve tega foruma in vsem tistim, ki ste pripravljali to oživitev, vse čestitke in tudi srečno nadaljno delo.